Giovanni Publicum. Tos holite na mene ki vam tukaj reprezentiram ena majhna čarolija, eden majhni švarckinstleraj. To ne je trik, to ne je blof, vsaki se more uveroviti na lastne oči. Iz tista dotična klobuk, katero stvar jaz iz njemu čez pokrijem, dotična stvar od spod ta klobuk vonkaj izkine. Poštovani publikum, vsaki more sebe uveroviti na lastne oči, zato kamerman taj še bliži svoj TV lajer kost. To ne je trik, to ne je bluf, to je sasvim obični klobuk. Vsaki lahko sebe uverovi na lastne oči. To, kaj vidite, vse je glatko, ne je gori zamontiran nobeni mehanični sistem, ne je gori nobeni elektronični sistem. Tukaj vidite klobuk od vznotraj sa viditi, vsaki lahko sebi overovi, vse je prazno, ne je notri nobeni zajec, ne je notri nobeni jajec, ne je notri nobena žirafa, vse je prazno, kakor turistični objektiv predsezone. Tako, hvala lepo, kamerman, staj lahko stran odpete svoj lajak kosten. Poštovani publikum, staj že lahko započne. Kaj vi tukaj meni mašete s to pismo, prosim vas lepo? Vi mene nervozitirate, prosim. Oprostite, poštovani publikum, na ta mali intermecum. Izvršni odbor glavnega odbora Socialistične zveze delovnega ljudstva Slovenije. Pismo o jeziku. O, prosim vas, tisto pismo mene ne se tika. Mi smo dotično pismo že davno preprali na naša, osnovna organizacija. Kaj pa še hočete drugo, ne? Prosim vas, oprostite na ta mali intermecu. Poštovani publikum, zdaj si lahko že reprezentira moja mala čarolija, moj mali kunstšvajneraj, švarckinstleraj. Dotični obični robec, ki ga vidite tukaj zaviditi, dotični obični robec, jaz tis dotična klobuk, izpod kateri vse vonkaj izgine, čez pokrejem. Poštovani publikum, to ne je magija, to ne je alkimija, to ne je nikako špiritistična dematerializacija. Moja čarolija jaz proizvodim na naš domači dialektični materializmus. Ne se jaz nikako ne dotičem dotični klobuk, samo jaz tu pred vašim očima izrecitujem epohalno poemo od Johannes Wolfram Goethe, Ante tanti, vsi smo muzikanti. In robec ne je več pototič na klobuk. Vsaki more sebe odblizu overoviti. Kamerman, taj pliži svoj lajar kostn. Poštovani publikum, ne je to trik, ne je to bluf. Robec ne je več pototič na klobuk. Ljubi gledalci, seveda vam prav lahko povem, kako izgine izpod klobuka takle majhen robček. Nikakor pa vam ne morem povedati, kako lahko izgine vsa zaloga kamgarna.